Lepo pozdravljeni, znova dobrodošli v moji družbi, znova dobrodošli v oddaji Začnimo teden z Lili Solom, ki je danes barvita. Naslov današnje oddaje je Prikličite se srečo z vplivom števila 3. Število 3 povezujemo ravno s tem, z ustvarjalnostjo, s kreativo, z radostjo, z umetniškim izražanjem, z barvitostjo, s kombinacijo tistega, kar sicer morda menimo, da ne grejo skupaj. In ta jogca iz Južne Amerike se mi zdi, da je večkrat popolna, zato so lamice, so kaktusi, je vsega boga, je sonček. In ravno sonček simbolizira število 3. Barva, ki jo povezujemo s številom 3, je rumena in kristal topaz. Se pravi, kako zdaj lahko mi sami v svoje življenje prikličemo malo več te številke in pri čemu nam lahko pomaga. No, zdaj, sreče si lahko želimo v ljubezni, v odnosih, v službi. Lahko si želimo, da se nam bo posrečila neka zahtevna jed, ker ravno tašča prihaja na kosilo in tako naprej. Marsikdaj v življenju si preprosto želimo sreče. Karkoli ta sreča za nekoga pomeni. Sreča lahko meni nekaj popolnoma drugega, kot je sreča vam. Podobno velja tudi za uspeh. In, a veste, na koncu dneva število 3 prav mal briga. Število 3 prinaša srečo tja, kjer je. Tiste osebe, ki imajo denimo močno prisotno število 3 v svojih osebnih izračunih, so tiste osebe, ki se jim vedno kar nekako posreči, imajo zegen, jim pade z neba. So vedno optimistične, so vedno kreativne, včasih jih tudi malo odnese. No, če za začetek rečemo, da je število 3 podobno mačjemu mladičku, smo povedali vse. Torej, je radovedno, je zvedavo, svoj smrček vtakne vse povsod, včasih pa tudi po smrčku dobi. Ne boji se drugačnosti, ampak jo ravno to privlači. Včasih dalj časa ohranja koncentracijo, se pravi, mačji mladiček lahko 2 minuti laufa za metuljčkom, potem lovi svoj rep, potem gre jest, potem zaspi. Lahko pa si zelo dobro zapomni, kje je ta metuljček bil in ga gre kasneje znova iskati. Se pravi, število 3 je večplastno. Tako kot vse številke, zelo težko bi jo označili kot enoznačno. Tiste osebe, ki pa imajo denimo v svojih osebnih številih trojke preveč, so osebe, ki jih včasih kar malo odnese na krilih domišljije, se mogoče težje koncentrirajo, včasih zelo verjamejo v pravljičnost, včasih jih na limance ujamejo. Se pravi, to so osebe, ki vsem ter tja, kadar so v čustveni stiski, mora biti tudi zelo težko razlikujejo med iluzijo in realnostjo. Ampak to se dogaja poredko, kajti to pomeni, da morajo resnično imeti veliko trojke. Torej, če se vrnemo na našo temo, trojko povezujemo srečo predvsem zato, ker govorimo o energiji ustvarjalnosti. Trojkica, če si jo zdaj prikličite v misli, je pravzaprav polovica osmice. Za osmico pa zdaj že vrabci čivkajo, da jo povezujemo z neskončnostjo ravno zato, ker povezuje tako zgoraj, tako spodaj, tako duhovno kot materialno, se pravi harmonijo življenja in potem se nekako prekucne v simbol za neskončnost in osmico povezujemo z obiljem, z bogatstvom, z manifestacijo, z dobro organizacijo in tako naprej. Se pravi, trojka je tisti prvi korak, ideja, potencial, energija. Torej, kaj vse se skriva v obliki potenciala na tem svetu in se mogoče nikoli ne bo razvilo, pravzaprav opisuje število 3. Torej, dragi moji, najprej pogledajte sebe z maksimalno nabildanimi očmi potenciala. Če sami na sebe ne boste gledali kot na nekoga, ki je zmožen, sposoben imeti celo to svoje stvarstvo v svojih rokah, potem boste težko srečo sprejeli. Vam noben amulet, noben blagoslov ne bo pomagal, če se vi sreči upirate. Torej, trojka je tista, ki nam velikokrat pomaga pokukati ven iz našega, območja udobja. Mladi mucki radi na toplem in na mehkem spijo, ampak igrajo se pa prav gotovo ne vedno samo na vati. Se pravi, kdaj ste nazadnje eksperimentirali? Kadarkoli smo 3. v mesecu, to pomeni, da nas te energije malo bolj podpirajo, se pravi, kadarkoli smo 3. v mesecu, kadarkoli ste vi v svojem osebnem obdobju pod vplivom števila 3, če še ne veste, kaj je letošnje leto za vas, spodaj je linkec, pa si lahko to izračunate in pogledate. Se pravi, na moji spletni strani je ogromno izračunov, vabljeni, pejte pogledati, če vas to bolj zanima, da ne bo predolga, da ne bo preveč teorije. Število 3 je tisto, ki prinaša srečo vse povsod. Kako ga aktiviramo? Lahko ga meditirate. Število 3 lahko vizualizirate. Lahko si naredite mantro iz števila 3. Lahko pa, če smo rekli, da ga povezujemo z rumeno barvo in z elementom sonca,
ste na soncu, seveda zaščiteni, nosite rumeno barvo. Če recimo odpirate nek nov projekt, kupite si mapo ali zvezek ali rokovnik, ki je rumen. Uporabljajte koli, ki je rumen. Na svoji delovni površini, se pravi, da nimate na mizi, imate lahko 3 enake predmete, ki so rumene barve. To so lahko tudi 3 topazi. Se pravi, 3 predmeti, ki so bolj okroglih oblik, ki so absolutno optimistični, se pravi, ne si zdaj 3 grde kipe, ki so vsi nesrečni, postavljate, ne. A veste, včasih je bilo to tako moderno imeti eno opico, ki ima usta zaprta, eno opico, ki ima oči zaprto, pa eno opico, ki ima ušesa zaprta. Ta energija trojke zagotovo ni konstruktivna, ampak je destruktivna. Kajti mi vedno ustvarjamo, včasih v plus, včasih v minus. Se pravi, aktivirajmo to trojko na način, da bo nas podpirala. V delovnem prostoru je to tako, da dodajamo rumeno barvo, smo rekli, da dodajamo predmete, ki so okroglih oblik, 3 enake, se pravi, 3 frnikole recimo. Ko začnemo pisati, recimo, da delate plan, da delate neko strukturo nečesa, da oddajate želje vesolju ali pa oblikujete svoj finančni plan za naslednje leto, mogoče poslovni načrt, ne glede na to, zdaj govorimo o tem, da si želimo ljubezni, o tem, da si želimo denarja, o tem, da si želimo več zdravja, o tem, da si želimo več časa. Na tisti papir, ko pišemo te cilje, narišite 3 sončke zgoraj v sredini. Tako vas bo avtomatsko ta energija podpirala. Ko govorimo o potencialu, da želimo izraziti svoj potencial, da želimo priti v stik s svojim potencialom, da ga želimo okrepiti, oblivajte sebe v mislih z rumeno energijo, z rumeno barvo. Dame, ki se rade namakate v banji, najdite kopel, najdite kristalčke za v kopel, ki bodo vašo kopel obarvali rumeno. Pijmo rumen čaj. Oblecimo se v rumeno. Vemo, da rumeno povezujemo s čakro pleksusa, se pravi, tudi tu lahko vizualiziramo rumen plamen ali še bolje sonce. Sonce v mnogih kulturah pravzaprav simbolizira energijo kreacije. Simbolizira energijo kreatorja, ki je pač življenje na zemlji, ne bom zdaj rekla spočel, ampak skreiral. Se pravi, če zdaj navežemo na krščansko verovanje, bi rekli, da je to lahko tudi Bog. Torej, naša ta energija, s katero mi kreiramo, energija, v kateri je naša samozavest, potencial, ideje, optimizem, vse to se nahaja v našem pleksusu. Če imate možnost nekako na vrvico dovolj dolgo obesiti topaz, si ga obesite tako, da vam minglja, cinglja, visi točno pred pleksusom. Podobno lahko velja tudi simbolom sonca. Sonček dobiti dan danes res ni težko, lahko ga imate v obliki verižice, lahko ga imate v obliki prstana in če dobro razmišljamo, 2 uhana in verižica, trojka, 3 rumeni sončki, so ena taka kombinacija, s katero si lahko zelo, že samo z izbiro nakita pomagamo pri tem, da aktiviramo svoj potencial in sebe. In da aktiviramo mišice sreče in radosti in ustvarjalnosti, kajti ustvarjamo zelo drugače, kadar smo resnično v svoji lastni energiji. In kdaj smo bili v svoji lastni energiji? Dragi moji, ko smo bili stari 3 leta. Ko smo bili stari 3 leta, nas je prav malo brigala, zunaj pada dež, zunaj pada sneg, mi smo tisto, kar smo si želeli tudi doseči. Ker predstavljajte si otroka pri blagajni 3 leta starega, kako se mu trepalnice daljšajo, ker si želi te čokolade, one igračke, tega cukra. Kaj vse ni pripravljen narediti in kako vse ni pripravljen probati mamico prepričati v to. Najlepši pogledi, najdaljše trepalnice, noben Max Factor ne naredi takih trepalnic. No, lahko pa tudi cepetamo in se po tleh mečemo. Vse to so pravzaprav na nek način izrazi števila 3. Se pravi, kadarkoli pa mogoče ste v obdobju, v katerem se odzivate tako, da delate dramo, tako da cepetate in tako naprej, takrat pa je potrebno trojko umirjati. In takrat naj to ne bodo živo rumeni odtenki, ampak ta rumena naj bo malo bolj oranžna, s tem dodamo energije zemlje in v tem primeru se bomo tudi koncentrirali na nižje čakre, ne tako zelo na pleksus in ne na te čakre zgore. Se pravi, če pa želimo obratno aktivirati svoj potencial v smislu umetniškega izražanja, ilustriranja tega, da znamo bolj plastično povedati, kar želimo skomunicirati. Včasih nam pač s besedami ne gre, včasih ne najdemo pravega izraza, včasih se zdi, da mi govorimo eno, razumejo nas obratno in tako naprej.
Takrat pa bomo to rumeno se trudili aktivirati v zgornjih čakrah. Število 3 smo rekli prinaša srečo. Število 3 včasih pa tudi prinaša malo bolj nezrelo energijo. Se pravi, če ste obdani z osebami, ki so izrazito čustveno nezreli, ki zganjajo dramo, kuhajo mulo, se obnašajo kot 3 leta star užaljen otrok, v tem primeru je prav, da vi okrepite svojo energijo trojke na stabilen način. Se pravi, v tem primeru, ko pa rabite vi sebe morda zaščititi pred napadi čustvenih vampirjev, pred napadi ljudi, ki so zelo nezreli, zelo sebični, ki so pač, bom zdaj rekla, ki izražajo negativno plat števila 3, takrat pa nekako okoli sebe vizualizirajte steber. Steber, nič več svetlobe, nič več mehkobe, nič več, ja, nimo lepo, zdaj jaz tukaj vizualiziram. Ne, steber. Betonski steber rumene barve, v katerem ste vi, in v ta steber nobena manipulacija, nobeno ustrahovanje, nobeni negativni izrazi števila 3 ne morejo prodreti. Se pravi, na nek način sebe zaščitite oziroma odgradite, še vedno pa ste v energiji trojke, ker velikokrat gremo mi potem v resno energijo, se zapremo ali pa obratno, odreagiramo s podobno nezrelimi vzorci, podobno smo žaljeni, podobno mogoče preklinjamo, podobno mogoče enostavno znižamo svoj nivo komunikacije. Znižajmo svoj nivo komunikacije in ga prilagodimo sogovorniku zgolj in samo, ko se pogovarjamo z otrokom. Otrok odrasle komunikacije, ker združila sem ti 2 besedi, seveda ne razume. Pravi, samo ko imamo resnično na drugi strani otroka, je prav, da svojo komunikacijo, svojo izbiro besed, izrazov, besedni zvez in tako naprej prilagodimo na raven otroka in da ilustriramo to s primeri, denimo z risanke, z filma, z neke pravljice. Ne pa, ko imamo na drugi strani otročjo osebo. Kadarkoli smo v mesecu marcu, se včasih nam lahko zgodi, da se ljudje okoli nas nekoliko bolj otročje obnašajo, včasih tudi mi, vse ima svoj namen. Morda pa rabimo biti v petek popoldne užaljen, razdražen otrok, zato da ugotovimo, da nam nekaj ne paše. Dokler je to pač dogodek, ki nam pomaga nekaj pri sebi prepoznati, super. Ko pa to postane, bom rekla, vzorec, ko je nekdo vsak torek našpičen, žaljiv, agresiven, užaljen in tako naprej, tam pa govorimo o nezreli plati števila 3. Se pravi, včasih je pač sebe treba nekoliko ograditi. Torej, dragi moji, število 3 je eno izmed števil, ki je najbolj opevano ravno zato, ker prinaša čisto radostno energijo in energijo ustvarjanja. Seveda lahko ustvarjamo na različne načine, seveda tudi sama umetnost, pogledajte koliko oblik umetnosti, pa koliko različnih žanrov, vsega poznamo. Pogledajte samo glasbo, od klasične glasbe do repa, do ne vem popa, do latino muzike in tako naprej. Prav je, da negujete sebe na način, kot vi veste, da vi ste. Se pravi, naj vam ta trojka že takoj zjutraj pomaga sebe izraziti na najboljši možni način. Se pravi, sploh, če imate občutek, ne samo, da se vas sreča ne drži, ampak da smola za vami kar laufa in se je čustveno navezana na vas in vas da ne spusti svojih krempljev, tudi takrat lahko trojka pomaga. V takem primeru, ko imate pa resnično občutek teže, neke črne energije nad seboj, črnega oblaka in tako naprej, takrat pa morda ne bi bilo napak poseči po obesku, ki dejansko piše 3. Takrat mogoče tudi ne bi bilo napak, da bi si 3 fizično napisali na sebe, denimo na pleksus, to je zelo močna zaščita. Po drugi strani lahko imate 3 topaze, smo rekli, kot obesek, tudi to je močna zaščita in aktivacija našega potenciala, tega, kar mi želimo skomunicirati, to, kar mi želimo biti. Vse žive, živahne barve tudi simbolizirajo trojko, se pravi, da ne boste samo v živo rumeni kot kanarček okrog hodili, vse, kar nekako simbolizira pozitivo, vse, kar simbolizira kreativo. No, jaz mogoče res kakšnemu direktorju na sestanek ne bi šla takole oblečena, ampak zakaj pa ne bi imela neko majčko, ki je totalno odpičena spodaj? Se pravi, neko majčko, ki ima rože, ki ima sončke, ki ima neke pač zelo pozitivne motive. In čez to majčko tam pa potem lahko srajco, pa kostim, pa regalci in tako naprej. Pravi, velikokrat v življenju lahko ukorporiramo nekako v svoj izgled, v to, v kar smo se oblekli, v to, v kar smo nadeli nase, vase,
z določenimi vibracijami. In število 3 je tisto, ki nam pomaga pri sreči, ustvarjanju in pa pri tem, da smo taki kot mačji mladiček in taki kot 3 leta star otrok, se pravi, da probamo na 1, 2, 17 različnih načinov. Torej, dragi moji, tudi takrat, kadar imate občutek, da ste se zataknili v življenju, ne samo, da se vas sreča ne drži, ampak da je kar nekaj škripano, po domače povedano, tudi takrat lahko z bolj živahnimi barvami in z vsem tistim žanrom, ki simbolizira ustvarjalnost, sebe aktivirate. Sem bi recimo na področju filmov sodile komedije, sem bi na področju glasbe sodile vse tiste pesmi, ki so spodbudne, ki prinašajo neko lepo sporočilo, ki nekako nas dvignejo, se pravi, ne neke depre, furat, s tem, da potem zraven še musko depresivno poslušamo, čeprav nam to včasih v danem trenutku paše. Število 3 namreč pravi, če želiš priti iz točke 3 do točke 8, ko je, se pravi, ta potencial, ideja, zamisel, to, kar ti si, ta navdih, da to pride do realizacije in do tistih rezultatov, ki si jih ti želiš, mora ta trojka seveda tudi nekako biti aktivna, kajti to, da imamo mi idejo, pa nič ne naredimo, jaz dvomim, da je res recept za uspeh. Jaz vam lahko najboljša ideja za malo šolo numerologije, kaj na svetu nikoli ni bilo, pa je na svetu tudi nikoli ne bo, če ne bom jaz speljala. Zelo, dragi moji, če ne boste vi sebe živeli, kdo bo to speljal? Kdo bo vi, če ne vi? In, a veste, 3 leta star otrok se ne obremenjuje, ama gube, ama celulit, koliko ima mišičnega tkiva in tako naprej. Nobene mere, dolžine, veličine, kilogrami, številke v tej fazi, v tem ocenjevanju ga prav ali jo prav malo brigajo. Pravi, dajmo biti tudi mi ta 3-leten otrok, ko sebe sprejemamo v vseh odtenkih, se pravi in kot lamico, in kot tale kaktusek, in kot tale sonček. Kajti vsi imamo sem ter tja dobre, pa sem ter tja slabe dneve. Dajmo se naučiti, takrat, ko imamo slabe dneve, energije aktivirati s pozitivizmom in takrat, ko imamo dobre dneve, resnično to sidrati. Se pravi, ko dobite nove zamisli, ko vidite, da pač ste dobre volje, ste ustvarjalni, ste polni zagona, pisati. In pisati na način, da bo vam blizu. Se pravi, da ko boste ta zapis pogledali, da boste rekli, yes, to. Za nekoga je to pač različne barve, a ne pa je naslov tak, pa podnaslov tak, pa tukaj to, pa tukaj drugače. Za nekoga drugega bo pač ta miselni vzorec v obliki oblačkov, ni važno. Pomembno pa je, da je vam blizu. Se pravi, če vam je blizu takole slikovita slika, ilustracija, potem lepite slikice in delajte vision board. Če pa vam je blizu to, da pišete po alinejah, si naredite spisek, nič narobe s tem. Pomembno je, da vi aktivirate svoj potencial na način, ki je vam blizu in za vas deluje. In nič hudega, če deluje za cel širni svet, pa nekaj drugega. Vem, da so vision boardi, pa miselni vzorci, pa marsikaj moderni. Vem pa tudi, da smo si ljudje med seboj različni in da če nekoga želimo stlačiti v kalup izražanja, ki mu ni blizu, potem tukaj rezultatov absolutno ne bo. Se pravi, naj bo ta vaša slika življenja naslikana tako, da bo vam lepa, da bo vas podpirala, da vam takoj, ko boste pogledali, bo prinesla zelo obsežno sporočilo. In trojka je točno to. Ko je lahko samo en sonček, ampak sporočilo je pa lahko resnično zajetno, resnično vseobsegajoče, resnično kreativno in predvsem spodbudno, da ne ostanemo samo pri tem, da imamo nekaj žarkov sonca, ampak da jih imamo ful, da vidimo celo vesolje, ne samo nebo. Tako da, dragi moji, vsak marec nam pri temu pomaga, vsak 3. v mesecu nam pri temu pomaga in vse, kar smo do zdaj našteli, nam lahko pomaga, ne glede na to, v katerem življenjskem obdobju smo mi, za katero področje življenja gre in v katerem, bom rekla, časovnem razponu tekom leta to počnemo. Tako da jaz upam, da so vam tili napotki prišli kaj prav, če ne drugače. Zdaj je marec, narava se prebuja, stvari se barvajo, obarvajmo se z njimi še mi.